Lep in prijazen dober dan, Martina Arčon, vas bom danes peljala skozi oddajo Koraki do uspeha. Na začetku hvala podjetju Spintek in častnemu pokrovitelju Goranu Miškulinu, ki nam ostaja zvest že 10. sezono zapored. Torej, dobrodošli v naši družbi, poslušalke in poslušalci, in seveda moja dva današnja gosta, dramska igralca Maja Blagovič in Vladimir Jurca. Lepo pozdravljena. Dober dan. Dober dan. Podjetništvo v umetnosti, umetnost podjetništvu, skratka na to temo bomo debatirali, najprej pa seveda beseda o vaju za začetek. Kako sta? Rekla sem dramska igralca, eden je že v zasluženem pokoju, druga je aktivna, danes samostojna podjetnica, ampak zvesta tako in drugače umetnosti. Ne bomo rekli koliko let, vedno z dušo in srcem pri, jaz bom rekla kar odru. Maja, prvo imajo ženske prednost. Ja, hvala lepa. Moj sin je rekel, da mi smo socialni podjetniki. Kar pomeni, da praktično s tem, kar počnemo, trenutno v naši vasi na Krasu, v Krepljah, z produkcijo, ki smo jo ustvarili, v kateri smo Vladimir Jurc, jaz in seveda tudi Robert Jančigaj, trije smo, ki držimo to skupaj, in sicer ne zaslužimo nobenih dinarčkov, tako da bom povedala jasno. To se imenuje socialno podjetje. Zamislili smo si zadevo, da malo razgibamo to, ne malo, precej razgibamo v kvaliteti to kraško kulturno življenje, tako in drugače. In zato smo nekako ustanovili to našo zadrugo. Our Labirint, ne? Our Labirint, zato da prihajajo ljudje iz cele Slovenije, čeprav bi bili zelo zadovoljni, če bi prihajalo več Kraševcev, da se spoznajo tudi za drugačno kulturo, z mogoče malo višjim nivojem kulture. Ampak pogledajte, predstavili bomo vašo pot, vaš namen, vaše delovanje, pa vendarle, rekli ste socialno podjetništvo, ampak če vas tako vprašam, od nečesa vendarle morate živeti. Ja, jaz recimo sigurno ne od Our Labirinta. Potem kot igralka počnem, me povabijo v kakšno predstavo ali pa v kak film ali pa naredimo tudi v Our Labirintu kakšne pesniške koncerte, jih imenujemo, in seveda kot izvajalec pri takih si tudi nekako plačan. Mislim, hvala Bogu za enkrat. Mora biti kar dobra kombinatorika, kaj ne? Ja, vedno mora biti. Jaz bi tle, povejte. Pač omenil z ozirom, da to Goran podpira, to oddajo oziroma ta tip, da tudi nam zelo veliko pomaga. Ravno, pogledajte, podjetnik, ampak nam pomaga, tukaj nam pomaga tudi iz klinike Vit, Šalamun. Skratka, z ozirom na to socialno podjetništvo, ki ne zasluži praktično, pokriva neke stroške. Torej, mi bi bili zelo veseli, če bi poslovali s pozitivno ničlo, ne? Ampak so stroški zmeraj tako veliki, ker mi segamo res po dobri glasbi, po dobrih dogodkih. Kakšne dogodke pripravljate? Kakšen tip dogodkov? Ja, mi smo se odločili, da v tej naši vaški dvorani, ki smo je bila tam na voljo v Krepljah, Kreplje ki so jo zgradili Krepeljci, na Krasu, ja. In tam je en vaški dom sameval, ki so ga vaščani leta 1991 skupnimi močmi zgradili brez nekih sredstev, in ta denar oziroma ta hiša je stala tam, občasno so bili rojstni dnevi ali kakršne. In mi smo začeli v to dvorano nekako vabiti ljudi. Začeli smo pravzaprav pri nas doma, v naši dnevni sobi, ki je malo večja, ampak potem smo dobili to idejo in smo začeli to pripravljati tam, in počasi se je ta bazen, bom rekel, publike zelo razširil
in tudi imamo zelo številčno publiko, tako da včasih moramo prav to prodajo kart omejiti oziroma ustaviti. In publika iz cele Slovenije, od Maribora Kot je zdaj bil primer z tem Terafolkom, ki ga imamo 28. marca. Ampak to je to socialno podjetništvo, ki ne služi, ampak omogoča neke dogodke, neko dejavnost začenši v majhnem prostoru, ampak se širi. Ne? In to je, seveda je tu veliko odrekanja, ampak tako pač to je. Ne? Ker pa si vprašala, Martina, za repertoar, recimo, zdaj bojo Terafolk, prejšnji mesec je bil Zijah Sokolovič, to je zelo znamenit in zelo nagrajen in dramski igralec, sicer Bosanec. Midva z Lalijem potujeva, zdaj Lali igra predstavo v Sarajevo že 3. leto o otac pravzaprav na bosanskom in lani sva delala v Skopju skupaj komedijo, Lali je režiral, jaz sem delala kostume, tako da midva nekako to sva še vedno povezovalna v tem smislu in potem, ko si ti nekje, ne vem, v Skopju, mava rada jazz, mava rada različno glasbo in seveda življenje ti pripelje takšne ljudi, zanimajo te stvari, rada greva za odrje, se pogovoriva in ti ljudje nekako z nami potem pridejo do krepelj. Maja, rekli ste, da ko ste se vozili v Trstu v službo, oba sta delala v slovenskem gledališču, v stalnem gledališču v Trstu mnogo let. Ste rekli, da tam pa zagotovo nikoli ne bi bili tako rekoč odrezani od sveta. Danes pa pravite, da postajajo kreplje središče na nek način umetnosti sveta. Ja, naši prijatelji pravijo, da kamor midva greva, posod narediva eno središče. In to je verjetno res, ker pač človek si poskuša sam prirediti, kako bi rekla, nekaj moraš početi, ker smo socialna bitja in pač najina zgodba je bila taka, da sva oba imela rada veliko ljudi, veliko sodelavcev v gledališču, skozi pač ciljna ta leta sva si nabrala in verjetno so nas tudi spoštovali, ker zdaj, ko prihajajo k nam kot gostje, moram reči, da vsi mi jim ne moremo v Krepljah ponuditi dostojnih honorarjev. Vsi nekako pristajajo brez vsakršnega problema na minimalne dinarčke, tako da in tudi, kar nama je pa posebno... Ta socialni potencial, ne, je pomemben, zelo. Ne, da ga prvo zgradiš, potem pa znaš tudi ohraniti. Ja, to je pa srčnost, jaz mislim, in tudi to, da jim pripraviš, da se potrudiš, da recimo, če jaz zdaj s Tinkaro Kovač sva že pa se eno predstavo odigrali, Gola se je imenovala in kamorkoli po Sloveniji sva prišli, nikjer nisva dobili, pravzaprav zadnje čase dobivaš vodo. Ne srečaš nikogar, nobeden te ne pride pozdraviti, pravzaprav prideš, odigraš predstavo in greš. Mi, jaz v Trstu po 37 letih dela, kamorkoli smo prišli, naša izkušnja je drugačna, so nas pričakali, ne vem, na Štajerskem so nam kišta jabolk, vino, peljali so nas v gostilno, tako da neka ta in mi v Krepljah bi radi ohranili to tako duševno druženje, duhovno druženje, ki pa hrana gre tudi skozi želodec. Brala sem, da ste odlična kuharica, če rečem takole, da ustvarjate ne samo za druge, ki pridejo tudi sicer v življenju, zdrava prehrana, da ne bomo zdaj šli na oseben nivo, pa vendar je ta, bom rekla, nota zelo pomembna. Rekla sta, da ste, gospod Vladimir Jurc, začeli pravzaprav domači dnevni in takrat tudi kuhali. Potem pa ste me popravili, da tudi danes je after party pri vas doma. Tako je, zmeraj... Ne ob prazni mizi, ne? Ne. Zmeraj naša publika dobi tudi en pregrizek in potem pri nas je nekakšen after in tam jaz včasih, ker ostanem dlje časa v dvorani tudi po koncertu, ker pospravljamo stole in vse in nam tudi publika pomaga pospravljati. In pol, ko pridem,
naši hiši, ki je pač 20 korakov od tam oddaljena, in pogledam skozi okno in vidim ogromno ljudi. 50 ljudi. Čez 50 ljudi je vse. Ampak, če dovolite, sam to bi povedal. Naši honorarji so še zmeraj dostojni, kot je Maja prej rekla. Mislim, honorarji za izvajalce. Ja. Ampak seveda, to pa je med kulturniki dogovor, kako si pomagamo. Mi praktično realiziramo, bi rekel, za tako malo grupo, kot smo mi, praktično nemogoče stvari. Ampak to je ravno zaradi tega posluha med kulturniki. Mi ne moramo plačati toliko, koliko res veljajo, ampak tisti minimum, in tu je potem fantastično sodelovanje. In ne samo to, ta dvorana je nekako srečno naključje, da je tako simpatično, pa ne samo, je tudi akustično tako prijetna, ker je spoj publike in izvajalcev, praktično ni bariere. In ta postane na nek način en tak čudovit dogodek, ki se ga tudi glasbeniki zelo radi spominjajo. Ampak se vračajo predvsem, ne, ste rekli, ne izvajalci, ampak ljudje iz vseh koncev Slovenije. Celo imamo nekaj ljudi, ki imajo ta kamper, pridejo s kamperjem, ker tam je tudi parkirišče, parkirajo in potem grejo 2 dni po Krasu. Pridejo prav zaradi dogodka, potem pa razširijo to pač na raziskovanje Krasa. Ampak zelo pomembno je omeniti, da imamo mi družbo oziroma poslušalce v tem primeru iz Gorice je, mislim, velika da okrog skupina. 22, 24, 25 naših ljudi, prijateljev, in hodijo redno, in to je v bistvu, to je bila prva sigurnost, s katero smo mi se je zavedli, in smo rekli, je Bela cesta, če je 25 ljudi iz Gorice, potem dajmo mi še to naprej. Goricijani so naši. Ja. Moram reči, da tudi sama, čeprav malo starejša, imava tukaj družbo 50-letnikov precejšnjo, zelo drago in ogromno se družimo. Kot rečeno, Maja Blagovič in Vladimir Jurc, partnerja, starša umetnika, podjetnika, režiserja, kako bi lahko nadaljevali, oziroma kako bi, Vladimir, spostavili tale vrstni red? Kaj, če nehvaležno vprašanje? Kulturnika, mislim, da zajamemo ampak v poštenem smislu besede. Zdaj to podjetništvo, ne, to se res sliši kot podjetništvo, ne, ampak to je ravno ta oblika, to je tudi tukaj je prisoten nek trajnostni razvoj, če hočemo. Ker to ni pridobitništvo, podjetništvo je v tem smislu, da moraš paziti, kako ravnaš, da ne greš res v minus ali karkoli, ampak da si uspešen, ampak mi smo absolutno vezani na dobro voljo naših prijateljev in naših ljudi, ki tako lepo obiskujejo. Zdaj, midva se počneva marsikaj, režirava, igrava, po prvi sva igralca pač, ne, ampak to je zelo širok pojem, ne, in tudi to, ko ste omenila, da smo v pokoju, oziroma da sem v pokoju. Ne, o tem ne duha, ne sluha. Mislim, da je ogromno dela, če vam pokažemo urnik, naš je zelo, ampak to je v redu. Ampak to živeti, ne, se je mogoče to tisto, kar dela poleg tega človeka živega, na koncu vse stvari, kot radi rečemo, poklopijo. Kaj pravite, Maja, ne? Je že tako, da če nekaj delaš s srcem, nekam vlagaš, da dobiš tudi nazaj. Se je ta enačba skozi življenje, tudi skozi, bom rekla, vse vaše vloge pokazala kot prava? Ja, seveda. Ampak predvsem, ko nekaj daješ, nikoli ne smeš pričakovati, da boš dobil nazaj, ne? Tako je, da enostavno skozi ne vem koliko 100 vlog v gledališču, veliko sem delala, pridobiš to izkušnjo, čeprav kot diplomiran dramski igralec, si lahko tudi vse drugo, če imaš. Jaz sem vedno imela skriti talent za, moja želja je bila kostumografija nekoč.
Potem In če ne bi bili igralka, bi šla na študij. Jaz sem šla prav delati v Beograd takrat spremne izpite, s tem, da je to bilo leta 79 in sem se nekako ustrašila tega velike razlike med Slovenijo in Beogradom. Takrat sem pri nekem profesorju Jovanoviču delala, pripravljala se z risanjem za spremne izpite. Jaz nisem bila nadarjena za risanje, moram reči, ampak seveda jaz imam druge sposobnosti, vizualne, vsak to ve, tudi kostumografi to vejo. Ampak ko si na odru, nekako si tako okreten, da počasi skozi to dolgo življenjsko igranje se naučiš tudi režirati, se naučiš delati kostume, se naučiš, kaj je primerna glasba, tako, nekako se kompletiraš kot človek. Imate še željo imeti svojo lastno trgovino s posebnimi, bom rekla, predmeti? In jo bom tudi imela. No, lepo, živeti svoje sanje. Jo pri tem podpirate, gospod? Absolutno, jaz pravim, kaj čaka. Jaz pravim, mi bi, mislim, fanta, pa mi bi pomagali maksimalno, ne? Martina, jaz namreč že veliko slovenskih gospa pride k meni po outfit, tako da samo jaz s tem ne obešam, niti zaenkrat ne služim. Tisti, ki vas spremljamo nekoliko na socialnih omrežjih, že vidimo, kam pes taco moliče, takole rečem, ne, razne kreacije, takole ustvarjene ad hoc, ne. To je zafrkancija. Ja, ampak je pa žilica. To je moj sin v Londonu, ki je namreč študiral, eden izmed dvojčkov, ki je najin sin, ker jaz zmeraj rečem moj in potem sem kregana. Najin sin je študiral na Nizozemskem to slikarstvo, končal 4 leta, potem je naredil magisterij v Londonu na Art and Science in zdaj išče delo. Ne? To je največji hec, tak umetnik nagrajen, ne vem kaj vse, postane brez dela in potem pade v črno luknjo. Ampak, ker mi mamice hočemo vedno to luknjo malo zakrpati, je zdaj on rekel, mama, ti imaš toliko kvalitet, ti toliko lepih stvari vidiš, ko jih drugi ljudje ne vidijo in toliko se znaš zrihtati, ker jaz se s tem zafrkavam, včasih po mojem mislijo, da so maškare se sprehajajo, ampak jaz sploh nimam težav s tem. Jaz se uredim tako, kot je meni všeč in mi je popolnoma vseeno, kaj si ljudje mislijo. Kakorkoli mi je rekel, mama, zdaj bova midva delala in midva dejansko, jaz se zafrkavam, jaz kupujem nekaj stvari po Londonu, ko sva skupaj ali pa po Italiji ali pa že kje in potem naredimo outfite in potem on nekaj zmontira, zdaj jaz njemu to luknjo črno hočem tako, da on, in jaz vam povem, da na zadnjem videu, kar sploh nisem verjela, on potem to montira, doda glasbo, ne vem kaj, jaz sem imela 50,000 ogledov, kar ni malo. Jaz ne vem, če sem imela v teatru, kdaj 50,000 ogledov. Maja Blagovič, samo še minuta za vas. Mnogi, to moramo povedati, naši poslušalci, poslušalke vas poznajo, ali pač ste takrat, bom rekla, opozorili zelo nase v eni žlahtni štori kot Marijo, ne? Ampak iz tega, bom rekla, te štorije, bom rekla, tega kamere, filmskega sveta oziroma serije, kakorkoli že, se je tudi rodila neka podjetniška ideja in sta takrat z Bonifacijem naredila svojo predstavo, kar je zagotovo dobra podjetniška ideja. Ja, to se je pa rodilo tako, da midva, Bonifacij oziroma Milan Vodopivec je moj sošolec. Čeprav malo starejši, sva skupaj obiskovala akademijo in od takrat se nisva videla. Že takrat sva bila zelo naklonjena drugemu in sva se dobro razumela in zdaj, ko sva se srečala pri štoriji, seveda, sva kar napletala, ne. Midva sva tako padla v te like, da včasih scenaristi niso vedeli, kaj je res in kaj ni, ker ni pač vse, kar je pisalo, se govorilo, midva sva tudi šla po svoje. In predvsem v pavzah teh snemalnih sva se skozi like še zraven zafrkavala in igravci, vsi ostali, so rekli, ma kaj to bo zdaj, naslednja puntata bo ta? Ne, smo rekla, to se zafrkavava. In ko sva ugotovila, kako to pali na nek način, sva si izmislila tekst in hodila po Sloveniji. Kako zelo moraš imeti odprte oči, gospod Jurc, za to, da prepoznaš priložnost v umetnosti, ki lahko postane dober podjetniški posel? Ja, to, kako postane dober podjetniški posel, to še zaenkrat
slutimo, ne vemo še, ampak je to povezano z nekim nadaljnim razvojem, ampak te začetki so pa absolutno, pojavi se neka nuja, želiš nekaj dati ljudem in se ne ustaviš pred reči, da bi rekel, to je nemogoče. Skratka, treba je začeti, čeprav res je težko, tudi ustvariti na nek način ta bazen publike, o katerem sem govoril. In tukaj bi rad povedal, da imamo mi zelo dobro to propagandno zadevo. Mi tudi tiskamo plakate, pa na internetu smo zelo, zelo dobro prisotni. Brez socialnih omrežij. In tukaj bi omenil našo Tino Avsec, to je od Robija Jančega žena, in ona v povezavi s Tjašo Brajdih, ki je pač dizajnerka, ustvarja te ponudbe, oziroma tudi tako, da te stvari zelo dobro funkcionirajo in se nam ta nabira, ne. Ampak se pravim, začetna želja je sigurno ta, da človek začne iz nekega, da bi ljudem nekaj dal. Veste, ker prej smo se pogovarjali, umetnik ne bo nikoli plačan tako, kot bi bilo treba, ne? In zdaj, če se vrnem na te volitve, ki mi se danes pogovarjamo po volitvah, ne? Mislim, da vsi umetniki oziroma kulturniki, rajše rečemo kulturniki, nekje upamo, da bo bodoča politika, bodoča vlada imela več posluha, absolutno več posluha za kulturo nasploh. Potem realnost je namreč taka, da se potem to izgublja v nekih projektih in vse naprej, ampak na kulturniki zmeraj tudi te prekarniki in te stvari. Mislim, to je tako neurejeno in je pravzaprav za vso kulturo žaljivo, kako se moramo boriti za svoj prostor pod soncem ali pa za preživetje. Ker eni se prav borijo za preživetje. In to je tisti problem, ki ga stalno pričakujemo. Oprostite, da sem se pač navezal na to, ker je pač čas volitev in tega. In ta razmislek, ni kultura nekaj z levo roko bomo to opravili tako. To so zelo pomembne teme. Imate občutek, da je vse skozi premalo, rekla, denarja in pozornosti usmerjenega prav v kulturo? Pa tudi možnosti. In mi smo si na nek način izborili to možnost in zdaj čakamo, ker je v okviru ministrstva razpis za te manjše centre, ker mi nismo v urbanem, mislim, v centru, ampak pokrivamo širše območje. Zato mislim, da je to zelo pomembno, da se to prizna in tudi na nek način pomaga. Pa saj to se dela zadnje čase. Saj to, hvala Bogu, na tem področju se stvari v kulturi premikajo, da dajo možnost tudi obrobnim, nekako upam. Da ste postavljeni na nek zemljevid. Oprostite, jaz mislim, da Kras ima ogromne možnosti razvoja in prav skozi kulturo, mislim, in kulinariko, in mi, kot Our Labirint, mi pripeljemo ljudi, ki parkirajo tam in grejo po Krasu 2-3 dni, obiskujejo od Krepelj do Gorice, pridejo na naš kulturni dogodek, prej in potem pa grejo pojest, hodit, ne vem, meni se zdi to čudovito. Povejte mi, kdaj sta začutila, da klasična igralska pot ni dovolj in da želita ustvariti nekaj svojega? Kaj vaju je pri tem gnalo? Kako sta se zdajle spogledala? Kje poiskati? Pred 4 leti, že 4 leta nazaj sta začela delati, prej pa vrati ledino. Ko smo začeli graditi hišo, ker pri nas je bilo polje, ni bilo nič, in potem sva mi dva z najnimi sanjami zgradila hišo. In ko smo zgradili hišo, takrat sva potem to hišo seveda hotela napolniti z neko vsebino in to je to. In počasi se je rodila misel, kako. Ker mi smo živeli v Trstu v najemniškem stanovanju, 68 kvadratnem. Mičkenem. Ampak potem, ko sva rekla, če pa kdaj kaj sama imela, bi pa hoteli ogromno dnevno sobo za druženje, ker že v Trstu je prihajalo vedno veliko ljudi k nam. In potem sva pač zgradila tako veliko dnevno sobo, da je bilo treba to z nečim. Škoda bi bilo, da bi bila prazna, kot razumem. Ja, sej. Tam smo začeli prve koncerte, mislim, da je bil to
ta Ipo pa Špacapan. Aleksander Ipavec, ja. Špacapan Trobentač, pa to so etnoploč se imenujejo, ne. In smo nabirali dinarčke v Klobuku. Smo dali za muskontarje. Voljni prispevki. Ja. Ampak pa smo pa se zavedali, da je tam ta dvorana, smo začeli to delati in zmeri bolj pogumni smo ratali in zdaj. Pa ste danes še bolj pogumni? Zelo. Zdaj smo pa tudi ambiciozni, ne samo pogumni, zato ker mislim, da je čas, da ministrstvo slovensko nekaj, da sliši o tem oziroma ve in to na nek način prizna, ker veste, mi že zelo sodelujemo tudi z občino, tudi Sežanska občina nam je že eno pomoč dala, potem Komenska občina nas vsako leto nekako spodbudi, da sodelujemo pri teh dogodkih na Štanjelskem gradu poleti. Tako to so zelo pomembni dogodki in mi pač za prepoznavnost krasa, takšni kot smo zdaj, premoremo narediti en dogodek na mesec. Ne? To je želja to še nadgraditi? Ne vem, če je želja, ampak želeli bi pa v bistvu tudi vlagamo v dvorano, ne? Reflektorji so prišli zdaj, ravno Goran Miškulin nam bo en dodaten oder zadaj, mizarji že počnejo to. Je težko doseči ta, bom rekla, sporazum, če takole rečem, tudi na drugi strani s svetom gospodarstva, ker brez njih pravzaprav ne bi šel razvoj tako hitro naprej? Veste, kako bom rekel? V bistvu nam ni bilo težko, zato ker smo zadovoljni s tem, kar z majhnim. Ampak verjetno bi pa morali ene korake narediti, da bi sami šli do nekih ljudi, ne do prijateljev, ampak da bi poiskali prijatelji, še več prijateljev. In zato, ker en projekt imamo, letos vemo, da je Kosovelovo leto, ne, in imamo projekt, da bi naredili res Kosovelove integrale v enem specialnem prostoru, ne, in zato bi res potrebovali neka določena sredstva. In tu bo treba neke poti ubrati do ljudi, da bi jih, veste, fehtati je zelo težko, prositi je zelo težko, ampak v bistvu, če ne fehtaš zase, ampak da prosiš za neko obče dobro, širše kontekste, je pa verjetno taka pot oziroma upravičljiva. Mogoče samo na hitro še eno vprašanje v tem delu, kako sploh začeti s to vrstno umetnostjo, ki sta jo postavila na neke drugačne temelje, se pravi pri ideju, prostoru, denarju, pravzaprav pri vama nič od tega ne drži. Ne. Iz srca. Tako je, to je vodilo. Dokler bova imela energijo za te stvari, saj dosti ljudi, veliko mlajših sprašujejo, kako vama to, kako sploh ne razumejo. Ampak tu sploh ni kaj za razumeti, to je samo za uživati življenje. Življenje je tako hitro, se mi zdi, starejši kot si, bolj vidiš, da odpadejo neke zavisti, kompliciranja, žalosti, sivine. Mislim, da je zelo pomembno in meni to res ratuje. Svetloba. Ko sem bila v teatru, nisem imela te svetlobe, kot jo imam zdaj. Moram reči, da takrat sem bila vpeta v neke druge energije, v zamere, ne vem. Zdaj sem pa mogoče zato, ker sem starejša, ne vem, ampak se mi zdi, da uživam življenje, zbudim se, kadar želim, poslušam ptičice na krasu. Pa ste tudi zato šli na svoje, samo da ali ne? Ja, vsa leta svojega na svoje sem šla zaradi tega, ker je tudi Lali končal v teatru svojo zgodbo, on je šel v penzijo. In midva sva celo življenje, 37 let, nisva imela prostega dneva, midva sva delala po 5 glavnih vlog na leto, to je bilo zelo naporno delo, ampak potem, ko je on odšel, sem pa rekla, zdaj pa verjetno je čas, da tudi jaz grem za to, da bomo lahko imeli neko skupno. Midva sva bila letos prvič v življenju 3 tedne na Baliju.
A lahko rečem, da vam zavidam? Lahko. Kreplje, torej, Our Labirint, zavod, ki privablja ljudi, zadovoljne, kot slišim, od blizu in daleč, in v tem duhu bosta nadaljevala svojo umetniško pot. Poleg ostalega, danes nismo omenili številnih nagrad, ki sta jih dobila, raznih režiserskih in ostalih, bom rekla, ne? Podvigov, Ampak časa je res premalo, se pravi, je prav ta podjetniška žilica v vama tisto, kar bi radi iztisnili in predstavili poslušalkam in poslušalcem. Že sta povedala, na kakšen način privabiti ljudi k vama. Rekla bom v gledališče, čeprav vse dogaja na vajinem oziroma na odru v Krepljah marsikaj, kar pravzaprav imamo radi, kar lahko značimo kot visoka, pravi ta umetnost, nekoliko drugačen pogled na, pa vendar, kdo je občinstvo? Ga je potrebno ustvarjati ali morda bolj slediti trgu? Ne, trgu absolutno ne, to ne V počnemo. vajnem primeru ne? Mi ne počnemo tega, ampak mi ponujamo, naj ne zveni kot samohvala, kvalitetne dogodke, borimo se za to, da lahko v tem ustrajamo in to publika tudi zna ceniti. Jaz bi tle omenil, z ozirom, da govorimo o publiki, da smo mi pravzaprav povabili celotno vas, da se udeležuje teh koncertov, da hodi na te koncerte, naše Krepeljce, ne, in v začetku smo naleteli na en odpor, ne, oziroma na eno nezainteresiranost, pa celo neke nizke udarce, ne, ampak zdaj so se te stvari zelo spremenile in namreč vsi domačini imajo prost vstop, da bo jasno. Lepo. Zaradi tega, ker je to njihova dvorana. Ne. Oni so jo to leta 1991 s skupnimi močmi solidarno postavili, ampak danes bi bilo to nemogoče, ker so med sabo skregali neke zamere. Vidva sta jo vnesla, oziroma vi, ker vas je pač vendarle več vsebino in življenje konec koncev. Življenje in tudi izboljšujemo jo, vlagamo v njo, s tem, da ne porabimo tisti srenski denar, ali kako bi rekel, ampak zmeraj poiščemo neke spet dobrotnike, ki nam pri tem pomagajo. Ne? No, pa tudi določeni krepeljske ženske pomagajo meni pri ustvarjanju zakuske po koncertu, tako da me pokličejo in vprašajo, če se pravi, je nahranjena duša, ko gremo od vas, in želodček. Tako. Prejšnji teden smo v oddaji gostili Jano Korečič, tudi vsestransko umetnico, ki je zastavila vprašanje vama, in tudi vajna naloga bo takoj zatem zastaviti vprašanje dvema naslednjima umetnikoma, ki se nam bosta čez teden dni pridružila v našem studiu, ampak poslušajmo najprej, kaj je Jana Korečič vprašala. Če umetnik se posveti podjetništvu in mu tudi zelo uspe, potem kaj smo dobili? Ali smo pridobili podjetnika, ali smo mogoče izgubili umetnika? Maja? Sigurno smo pridobili podjetnika. Jaz pa... In ne izgubili umetnika. Jaz pa glede tega rečem, da nismo izgubili nič, lahko samo pridobimo, in mislim, da je pa vse skupaj lahko ena od poti k neki sreči. To je neka oblika sreče, ko ti vidiš, da je dvorana polna, oziroma da je odziv in da so ljudje potešeni. Vse zato pa pravzaprav pri umetnosti gre, da ti nekaj ljudem daješ, in naše plačilo je pravzaprav odziv publike. Plačilo, ki kar ne izzveni, ne? Je kar prisotno, kar greje in da verjetno še večjega zagona za naprej. Prihodnji teden bosta z nami Nastja Bremec-Rinja in Miha Urinja, priznana slovenska koreografa, pedagoga, plesalca, Dance Company. Vprašanje za mogoče dama za damo. Ko boš končala nekako, itak mi ne končamo nikoli, ampak ko boš končala svojo umetniško pot in šla recimo v penzijo, a boš imela še zmeraj, boš ohranila, kaj bo za tebe pravzaprav, kaj pomeni za te penzija? Aha. To je vprašanje. Kaj pomeni ta čas? Torej, z ozirom, da prihajata iz take veje umetnosti, vem, da je njim še posebej težko.
pravzaprav zelo, zelo težko. Zato, ker je to ena oblika umetnosti, ki najmanj publike je pravzaprav skozi to nekako diha, kaj bi rekel. In me zanima, v koliki meri sta se pripravljena oziroma že sodelujeta tudi z drugimi vrstami, oblikami. Ne zato, da bi svojo zmanjševala, ampak kako bi vklopila svojo umetnost v druge. Mislim, da je zelo, mi že to počnemo, namreč, ko z našo Jaško Bucik zelo zadovoljni. in smo na nek način obogatili naše dogodke ravno s tem. Ne? In to me zanima, v koliki meri je njuna umetnost pripravljena oziroma da bi se vključila tudi v te, bom rekel, vizualne dogodke, ne samo gibne. Hvala lepa za vprašanje. Odgovor bomo slišali čez teden dni. Zadnja misel v današnji oddaji, kot rečeno, umetnost podjetništvu, Maja, stavek 2, s katerim bi se poslovili od poslušalcev. Razen tega, da jih boste povabili v Kreplje. Točno to. No, podpora moji obliki podjetništva, pridite v Kreplje, na koncerte, ne bo vam žal. Glede koncerta in tudi glede afterja. Vse je na spletni strani, mimo grede. No, jaz sem toliko še, naj mi bo dovoljeno, pozabil povedati, da vsak november pa zdaj organiziramo 4 filmske dogodke, povabimo režiserje in tako naprej. Jaz bi vsem pač rekel, da če imate željo, ne obupati, ne se bati, samo spustite se v to in vsak dan se bo kaj dogajalo. Predvsem pa to zelo važno, ne doma pred televizorjem se zasedeti. Hvala lepa obema, ker sta prišla, se odzvala, bila naša gostja v oddaji Koraki do uspeha, ki jo peljemo 10. sezono zapored pod pokroviteljstvom podjetja Spintek in častnega pokrovitelja Gorana Miškulina. Hvala vsem in čez teden dni naslišanje in nasvidenje. Koraki do uspeha. Korake do uspeha podpira podjetje Spintek in direktor ter lastnik Goran Miškulin, častni pokrovitelj oddaje.